Omar Naber se nam je pridružil. Lep pozdrav. Lep pozdrav tudi vam. Od začetka šolskega leta se ponovno spravljaš v šolo s pomočjo kratkih videov? Tako, nekaj takega, moram reči, in sem vesel, da sem v bistvu spet malo štartil s svojim avtorskim delom. Poleg tega poteka kampanja Polepšaj dan. Kakšen je njen namen? Njen namen je, da v bistvu lepšamo dneve drug drugemu, še posebej v teh, bom rekel, zanimivih, na trenutke težkih časih, in mislim, da to zelo prav pride čisto vsakmu, ki v bistvu doživlja krizo teh časov. Na radijske postaje pa si prišel z novo pesmijo Cesta in nebo. Pesem ima, kot sem prebral, dolgo zgodovino. Ja, pesem ima v bistvu zelo dolgo zgodovino, predvsem zaradi tega, ker sem jo napisal že nekaj let nazaj. Potem sem razmišljal dolgo časa, kaj z njo narediti, zaradi tega, ker sem tako zelo verjel vanjo in da v bistvu nisem hotel, da grem mimo. In sem čakal na ta pravi trenutek, da bo zanjo posnet tudi videospot, da bo v bistvu, kot sem povedal, na pravem mestu, ob ta pravem trenutku, in mislim, da se je zdaj to zgodilo, glede na to, da smo posneli videospot. In to taki road trip videospot. Tako, road trip videospot, ki je v bistvu poln enih dogodivščin, poln enih hecov in zelo lep twist na koncu, oziroma zelo lep preobrat, ko se zbudim iz svojih sanj in ljudje vidijo, da je v bistvu vse skupaj bila samo, ne bom rekel šala, ampak sanje. Če je Vlado Kreslin šel z Goričkega v Piran, pa si ti šel samo z Ljubljane do Portoroža. Tako, tako nekako, ja. Jaz sem v bistvu, ta spot smo snemali na relaciji Ljubljana-Portorož, oziroma je bilo še ogromno enih lokacij na slovenskem Primorskem, ne vem, recimo Strunjan, v bližini Pirana smo bili, potem v Portorožu, kot smo rekli, v Kopru, v Pivki in tako naprej. Tako da moram reči, da je bilo zelo zanimivo, da smo zbrali zelo veliko zanimivih lokacij in je stvar zelo lepo izpadla. Pogosto sanjaš? Jaz sanjam v bistvu po moje, da skoraj vsak dan, ampak zavestno. Ne govorim o sanjah po noči, ampak o sanjah čez dan. Velikrat recimo si vzamem čas, odklopam vse in razmišljam o tem, kako bi bilo, če bi bilo. Ne? Omar, kar nekaj singlov si v zadnjih letih predstavil, razmišljaš še kaj o albumu? V bistvu zdaj v zadnjih časih, še posebej v času korone, se mi je porodila misel, da bi dejansko res posnel album po dolgem času. Zaradi tega, ker recimo dokler so trajali te nastopi, dokler so trajali v bistvu koncerti, mi nekako tem ni bilo treba razmišljati, predvsem zaradi tega, ker sem imel iz tega naslova, bom rekel, prihodke za sprotno življenje in sem v bistvu svoje avtorsko delo majčkeno zapostavil oziroma dal na stranski tir. Kar se mi v bistvu ne zdi najbolj prav, glede na to, da jaz kot izvajalec v bistvu baziram na tem, da sem avtor, ne samo izvajalec. Se pravi, da nisem samo pevec, ampak nekdo, ki ima svoje skladbe in ki ima v bistvu s svojimi skladbami veliko zapovedati. Ne? Bo pa sedaj tvojo ta novo poslala tudi našim poslušalcem, zato popelji nas v eter. Drage poslušalke in poslušalci, moje ime je Omar Naber in upam, da vam bo moja nova skladba Cesta in nebo všeč, kolikor se da. Uživajte. Lep pozdrav, moje ime je Omar in vi poslušate Radioaktivno. Na postaji sam stojim, se bojim, a se smejim. Mama, da mi v spomin zeleneči rožmarin, Bog naj s tabo bo moj sin. Zdaj imam cesto in nebo, da segam van. Vsak korak zvesto in tako, kot hoče dan. Stokrat hojene poti name čakajo te dni, da pokažem, kaj imam, da v svet izve, kaj znam, da ujamem vali sanj. Saj imam cesto in nebo, da segam van. Vsak korak zvesto in tako, kot hoče dan.
čakam, da ujamem vali sanj. Zdaj imam